Frutabela spodbuja dobre navade. Riding or driving, feel confident with Continental. Lep pozdrav in dobrodošli na virtualni dirki po Sloveniji. Hello and welcome to the virtual Tour of Slovenia. Moje ime je Uroš in ja, naslednjih pet sobot se bomo družili skupaj, eni na trenažerju, eni tukaj z mano preko YouTube-a oziroma preko katerekoli druge aplikacije. Danes je moj strokovni gost Bogdan Fink, s katerim se bomo sedaj povezali. Bogdan, ali se slišimo? Pozdravljen. Dolga mesta tudi z moje strani. Kako smo? Kako je? Odlično. Danes je bilo tudi na sporedu kar nekaj tekem. Mi na kontinentalnem nivoju, tiste slovenske ekipe, pa začnemo v sredo s prvimi tekmami, tako kot vedno v Umagu, Poreč in potem sezona naprej. In vsi upamo, da bo letošnja sezona boljša v smislu organizacije vseh tekem, kakor lansko leto, ker ogromno tekem lansko leto ni bilo izvedenih, prav tako med njimi pa dirka po Sloveniji. Res je. Ja, Bogdan, nekako si ti prvi človek dirke po Sloveniji, pa mi povej, kako so v bistvu potekali priprave na tole virtualno dirko? Nekaj sva že sicer omenila, ko sva se prvič pogovarjala, ampak vseeno. Nekaj je bilo snemanje, nekaj pa potem je vseeno drugo, sama izvedba. Ja, že dolgo časa smo se o tej zadevi pogovarjali, videli pa smo predvsem v času korone, v času epidemije, da se je ta stvar digitalne dirke izredno so se povečali pa razmaknile in na nek način se s tem vsi kolesari, rekreativni ali kdorkoli lahko raztegnejo sezono na celotnih 12 mesecev, ne glede na zimske razmere. Si lahko vrtiš doma, imaš ogromno trasnost na razpolago in tako smo tudi mi prišli na to idejo. Mi smo neki tras posneli že v začetku leta 2020. Ostalo je prišlo kasneje in tako bomo zdaj nekako za letošnjo dirko digitalno 5 tras. Je pa jasno, da bomo v prihodnosti tudi vse etape kolesarske dirke po Sloveniji, ki bojo predstavili vsem rekreativnim, amaterskim, vsem ostalim navdušencem ravno na tak način, ker vidimo, da obstaja izredno zanimanje in ljudje doma poganjajo pedala. Absolutno. Ja, letos, če potrkamo na les, sem zasledil, da se bo dirka po Sloveniji vseeno odvila od srede 9. junija do nedelje 13. junija. Je to zdaj že ta potrjen oziroma fiksen datum, da tako rečeva? Ja, datum je fiksni, seveda. Potrjen je s strani Mednarodne kolesarske zveze. Dirka je v kategoriji Pro Series, to je za World Tourom, se pravi najviše imate Giro, Vuelto in pa Tour de France in pa ostale tekme. Mi pa smo zdaj za njimi, se pravi obok, kar nam je veliko priznanje in pa krati tudi odgovornost obok dirki po Nemčiji, Norveški, tudi Belgiji pa ogromno dirk je v te, mislim, da jih okrog 20 po celem svetu. Zato smo morali
zaprositi, izpolnjevati določene pogoje. Je pa res tudi to, da z dobro organizacijo smo si pridobili zaupanje Mednarodne kolesarske zveze, dirka vse skozi raste in ne nazadnje tudi vsi uspehi slovenskih kolesarjev, tudi Mateja in predvsem zmaga na Tour de France, mislim, da so tudi pripomogle k temu. Absolutno, absolutno. In ravno Matej je danes tisti kolesar, ki bo traso prevozil. Nažalost, nekako ne moremo vzpostaviti audija z njim, ampak vseeno, leta 2018 je dosegel tretje mesto na dirki po Sloveniji. Kako se recimo ti spominjaš te izvedbe, bom tako rekel? 2018 je bila za moje razmišljanje, pa zdaj, ko pogledam nazaj, ena izmed najbolj zanimivih dirk in pa mislim, da je bila takrat najmočnejša konkurenca v vsej zgodovini, kar pomeni, na prvem mestu je bil Roglič, drugi bil Ran, tretji je bil Matej, četrti je bil Majka, pa mislim, da je bil peti Pogačar. Imeli smo, mislim, da 9 World Tour ekip, nekaj dirke odpadlo, potem so vsi prišli v Slovenijo in med njimi jaz sem si takrat izredno zapomnil tudi fante iz ekipe Sunweb, kjer recimo so bili vedno v prvih 15, potem sta seveda, ta boljši so šli naprej, Roglič, Mohorič, Uran, pa Majka so bili, pa Pogača so bili klasa zase, vendar ti fanti so zdaj že tam, da mešajo štrene v svetovnem merilu in en izmed teh fantov je bil leto že lansko leto, no, drugi na Giro d'Italia in dirka po Sloveniji bila vedno ena odskočna deska, nekaj takega, kar je treba zmagati, da greš lahko potem naprej. Odlično, odlično. Vseeno smo uspeli z Matejem vzpostaviti stik, tako da ja, lepo pozdrav Mateja. Aha. Matej, ali se slišimo? Halo, halo? Evo, se slišimo. Kako si? Lepo pozdravljen. Ja, lepo pozdravljen. V redu. Ok, delam. Zdaj, z Bogdanom sva se pogovarjala o tretjem mestu leta 2018 na dirki po Sloveniji, pa me zanima, kako pa se ti spominjaš te izvedbe? Ja, 2018 je bilo zame najbolj mogoče, ja, vsi se spomnijo, kdo je zmagal, nihče ne ve, kdo je bil tretji, tako da upam, da mogoče leto spet pridem, pa poskušam leto spet. Odlično, odlično. Ja, danes bo tole dober trening, ali boš še ono polno? Jaz sem že dan zjutraj na kar težkem treningu, bil sem tudi na Hrvatu, tako da sem se tudi pogledal prvo. Mislim, da vse mi začeti na polno, gre težko, ampak se bom potrudil po najboljšem odseku. Super, Matej. Najlepša hvala in se kasneje še slišimo. Ja, hvala. Ja, jaz predlagam, da si pogledamo kar traso dirke. Let me show you the profile of this etap. Yes. Se v Cerkljah, na Gorenjskem. Celotni poti do Krvavca. Dobrih 1000 metrov nadmorske višine je razlika. So yes, it is 1000 meters of altitude training of this etap today. In the distance is 13.8 kilometers. So yeah, from Cerklje na Gorenjskem to Krvavec. Ja, Bogdan, kako se recimo ti spominjaš tega vzpona iz tvojih tekmovalnih let? No, v mojih tekmovalnih letih tega vzpona nisem vozil, mislim, sem na konc mogoče. Je pa ta vzpon že večkrat odločil tudi dirko po Sloveniji in leta 2010 je na njem končno zmago si priboril tudi Vincenzo Nibali, takrat za ekipo Liquigas. To je bila ena izmed tistih postaj, tako kot sem prej rekel, za vse te bodoče šampione, ki so jih morali, v narekovajih morali zmagati, da so potem lahko šli naprej. In takrat sem že govoril, da je vzpon na Krvavec
je težak, je zahteven, ima kar nekaj, bom rekel, je razgiben, ni enakomeren in zaradi tega tudi, bom rekel, več sprememb ritma in zaradi tega tudi težak. Okay, so yes, in year 2010, Vincenzo Nibali won the Tour of Slovenia on this stage, with attack like a shark does. We are right before the start of this stage. Cycling with us, with you. On the five other times, the second stage is from Črnomelj to Novo Mesto, and the third stage is from Izola to Šmarje and Koper, and the fourth stage is from Bohinj to Bled and then on Pokljuka, and the final stage is in Ljubljana. It's the time trial, so to say, in a distance of 17.6 kilometers. Bogdan, how did you prepare those stages? Naredili smo, bom tako rekel, zaključek dirke po Sloveniji je enako od leta 2012, ko je bil kronometer v Ljubljani, takrat je Jani Brajkovič, ki je potem bil deveti na turu, takrat je bil to fenomenalen rezultat. Še vedno je, no, da ne bom zapametaril, okay, ampak seveda zdaj imamo zmagovalca tura tudi že v Sloveniji. In takrat je Jani komaj obravnal tistih par sekund prednosti pred Pucovivom. Pucovivo je bil tudi nekaj časa sotekmovalc z Matejem v ekipi. In takrat je bilo na dirka s kronometrom res zanimiva, napeta, vse do konca. In to smo tudi poskušali narediti v zadnji etapi. Potem imamo dva vzpona, Krvavec in pa Pokljuka. Pokljuka je bila letos v lanskem letu tudi državno, kjer je bilo državno prvenstvo v kronometru, izreden test pred Tour de France. In pa, bom rekel, ena klasika z enim tekočim, lažjim usponom v narekovajih, ki gre nekako podno, Bogdan, tukaj mi sporočajo, da je v bistvu etapa štartala, tako da sva se malenko zagovorila, ampak nič ne de, bova se še vrnila k tej temi. Torej, vsi, ki so se prijavili, so štartali, čez 450 jih je bilo. In naj tako povem, največ udeležencev prihaja iz Združenih držav Amerike, presenetljivo. Drugi smo seveda mi, Slovenci, torej 80 tekmovalcev je iz Slovenije in od tega se je zbralo tudi 29 žensk, kar je seveda pohvalno. Si oziroma ste pričakovali takšen odziv skoraj da 500 tekmovalcev na prvi etapi? Ja, zelo zanimivo to. Številka je za mene velika, predvsem pa iz koliko držav zdaj trenutno vozi to etapo. In smo presenečeni na tem. Zadeva je, bom rekel, se obnese, je pozitivna in upam, da bo šlo tako tudi naprej. Super. It is a great success that almost 500 cyclists joined the first stage of virtual tour of Slovenia. They are coming from United States, Czechoslovakia, Great Britain, Poland, Germany, Italy, and from all continents. That's superb. Bogdan, kaj bova rekla? Kakšen nasvet bi lahko recimo dal nekomu, ki želi zmagati na virtualni dirki? Tukaj taktika ne pride toliko v poštev, kaj ne? Ne, sigurno ne. Tukaj govorimo o popolnoma surovi moči, se pravi podobno kot pri atletiki, kjer ima vsak tekmovalec svojo stezo. Tukaj se gre koliko za svoj kilažo,
narediš in potem je spet tisti boljši. Zdaj, če vidimo, tako starta je bil od prvi tak en ravnizel, potem pa kot bi rekli tekmovalci za ogrevanje, vendar kot vidimo, nekateri so že takoj pognali na vso moč, nekateri so zaostali in pravi spon se začne, zdaj mislim, da čez kakšnih 500-600 metrov se začne pravi spon in ravno prvi 3 km vzpona na Krvavec so tudi najbolj strmi. Jaz se zdaj v bistvu tukaj, ko spremljam, nekateri obračajo 5,5 vata na kilogram. Zdaj, če to poskusiva predstaviti nekomu, ki kolesarjanja ne pozna, kaj bi rekla, so to kar zanimive številke, kaj ne? Ja, to je ena izmed, bom rekel, najbolj pomembnih ali pa druga, tretja najbolj pomembna številka v kolesarstvu, se pravi razmerje vatov na kilogram. Tukaj so zelo pomembni, imate absolutne vate, se pravi, poznamo številko absolutni vati in pa relativni vati, se pravi, to je tam, relativni vati so tam, kjer ima človek mejo 4 milimorov, enimo več, enimo manj, to je pa tista meja, preko katere greš, kjer se ti mlečna kislina tok nabera, da potem ni več povratka nazaj. Se pravi, tvoje telo ni več sposobno to na nek način to mlečno kislino odvažati stran ali pa ven iz telesa in potem sledi preslej za kislitev in sledi to, da moraš iti nazaj. Se pravi, pravijo tako, da 6,5 vata na kilogram naj bi bilo zadosti, da bi že bil v igri za zmago na velikih tekmah, Giro, Vuelta ali pa Tour de France. Seveda imate pa potem še sprejem kisika, pa pedaliranje, taktika in vse ostale stvari, ki pač kolesarjih mora imeti. Ampak je pa res, da v kolesarstvu brez te osnove, še posebej pri vožnji v klanec, brez tega ne gre. Absolutno, absolutno. Ja, vrniva se nazaj, malenkost na dirko po Sloveniji. Leta 1993 je bila organizirana prva. Prejle, ko sva govorila, si nekako rekel, da je to bila v bistvu bolj kot ne, ena amaterska izvedba. Pa me zanima, kako se spominjaš takrat, če se seveda še spominjaš, davnega leta 1993. Je bila kakšna takšna posebnost? Ne bom rekel, da je bila amaterska izvedba, ampak takrat se kolesarstvo delilo še na profesionalce in pa na amaterje. In mi smo v kolesarstvu v Sloveniji je bilo, takrat smo imeli ogromno klubov, ogromno tekmovalcev. Bili smo dobri, dosegali smo kar nekaj odličnih rezultatov, vendar pred nami, Primož Roglič, Jure Pavlič, pa še par fantov, mogoče, ne vem, če dom koga spustil, so šli v profesionalce. So stalo je bilo na nek način amaterskem nivoju, ampak to niso bili v resnici amateri, to je bilo samo ime. Šele in imeli smo potem tudi ločena svetovna prvenstva, s tem, da na olimpijskih igrah še leta 1992 profesionalci niso smeli voziti. Šele leta 1996, mislim, da so profesionalci prvič prišli na ko so bile v Ameriki, v Atlantiji, na svetovna prvenstva. To se pravi, to je bilo bolj kot ne ime. Šele leta potem tega 96 oziroma mogoče 95 so pa dirke počasi bile klasificirane. Se pravi, mislim, da je bila dirka po Sloveniji takrat 2.6 ali 2.5, 2.6. Dvojka v kolesarstvu je tako, da če spredi enka, pomeni, da je to enodnevna dirka, če je dvojka, pa je dvo ali večdnevna, se pravi etapna. In takrat je bilo 2.6, 2.6 in potem se je tako dirka razvijala naprej. Prvič so recimo nastopili leta 1995, mislim, da tudi profesionalni kolesari z ekipo Valterja Bonče, Sele Italija, nekaj tazga je bilo. Leta 2005 se pa potem zgodil nek prelomni trenutek, ko smo prišli pa kar v prvo kategorijo, za katero smo zaprosili. Takrat v tem terminu nobene druge večje tekme
na tem prostoru ali pa na tem nivoju ni bilo in smo nek preskok velik naredili. In pa, tako bi rekel, takrat je do, od začetka 93 pa do 2004, vmes je tudi nekaj edicij, mislim, da leta, ja, leta 97 dirke ni bilo, je bila dirka v majskem terminu. In prav zaradi snega na Ljubelju, na Vršiču ali pa na Mangartu, kjer smo mogli etape skrajševati ali pa jih celo odpovedovati, smo potem dirko premaknili v juni in do teh odpovedi potem ni več prihajalo. Zanimivo, zanimivo. Zdaj, in če bi vam takrat, leta 93, nekdo rekel, obstajali bodo pametni trenažeri, pa gledali boste v televizijo in vozili dirke, kakšen bi bil odgovor? Ne, to je bilo takrat, leta 93, še nobeni računalniki so bili, vendar, v drugačni obliki. Ni bilo, ni bilo sploh nobenih telefonov, ni, tako da, to je... Odveč govoriti, naši ergometri ali pa vali so bili popolnoma drugačni, težki, zastareli, tako da to je zdaj velik drug svet in takrat si sigurno ni mogel noben predstavljati. Tudi ljudje, ki so začeli delati, organizacijski odbor, ki so začeli delati kolesarsko dirko po Sloveniji, sigurno si niso mogli tega predstavljati. Absolutno, absolutno. In... Lani, če se spomnimo, sicer dirke po Sloveniji ni bilo, je bilo pa državno prvenstvo, ki se je končalo, sicer ne na Krvavcu, ampak na Ambrožu pod Krvavcem. Ja, epski boj med Primožem in Tadejem, ki ga je Primož zmagal. Kako je spremljati dva, lahko rečemo, najboljša kolesarja na svetu, na domačih tleh? Ma, bom, jaz bi vas tukaj kar malo popravil, nista bila sem dva, Matej je bil tretji, pa je bil Brajkovič četrti, mi smo imeli, imamo, pa Tratnik je bil tudi v igri, prej, ko je bil v begu, lahko bi se dirka obrnila tudi drugače, ne, res je na koncu vsi, tako kot Matej prav, zapomnijo samo zmagovalce, ampak imamo res, nekaj odličnih kolesarjev, recimo Luka Mezgat zaradi trase niti ni poskušal, zato ker je na koncu odločil spon. Vendar, lahko bi se pa dirka obrnila rekel, drugače in do prvi 3 kilometre mislim, da so bili vsi skupaj še, tudi Domen Novak in kar je zanimivo, ne vem, ker pač ni bil direktnega prenosa in Primož je svojo prvo prednost, proti Tadeju, pa tudi proti Mateju, pa vsem ostalim, naredil na spustu po teh 3 kilometrih, kjer so se fanti drugi malo pogledali, on je pa to spretno izkoristil. In potem to prednost ni več, bom rekel, ni več spustu, seveda moraš imeti noge, moraš imeti ključa, vse, ampak je ni več spustu. Ja, in vmes na vzponu je v bistvu še ena krajša ravnina, še en bolj položni del. Tudi tam se da, recimo, kaj pridobiti, ne? Ali pa na vse zadnje tudi zgubiti, recimo. Ja, sigurno so v prednosti tisti, ki vzpon poznajo in mislim, da vsi te naši fantje so na Krvavec že ali pa vse slovensko spone tokrat pelali, da jih imajo že v nogah ali pa v glavi in da jih imajo že, mi rečemo, na pamet, ne? In so sigurno v prednosti, ampak je pa zmeri taktika in v tej prvini, se pravim, 6 mislim, da jih je bilo, v prvi skupini, malo so se pogledali, Primož je dobil par metrov, Tadej ga je moral potem ujeti nazaj, pokuril je po domače nekaj nabojev in potem mu je tisti naboji so mu šli v minus za zadnji kilometer, kjer je pa Primož bil boljši. Absolutno. Ja, Bogdan, koliko krat recimo si ti prevozil tale klanec? Jaz moram priznati, da mi lani ravno na državnem prvenstvu ni uspelo priti do vrha, ker so me fantje prehiteli, bom tako rekel, pa sem se vmes mogel ustaviti in v bistvu na klancu navijati za njih. Kaj pa ti? Z avtom, ogromno krat, veliko krat, ko se...
Ker sem v funkciji organizatorja ali pa organizator kolesarskih dirk, s kolesom pa sem enkrat in kot sem rekel, je zahteven, je težak in so hitrosti, s katerimi potem fantje vozijo gor, naši najboljši, so popolnoma drugačne, s katerimi se jaz borim s tem klancem. Tako da, kot vsi rekreativni kolesari, se ne moramo primeriti. Si morda večkrat smučal na Krvavcu? To pa sigurno. To pa sigurno, kaj ne? Odlično, odlično. Sezona se v bistvu dobro začenja. Omenil si tudi na začetku, da so se pričele dirke v vaših kategorijah. Kaj recimo, bom rekel tako, čaka Adrio Mobil v tem letu? Ja, Adrio Mobil in vse slovenske ekipe, tako kot sem rekel, je zdaj najprej štart v Istri, se pravi, imamo dve enodnevne dirke, potem pa še štirdnevna etapna dirka, na kateri ponavadi pride vsi, ali pa večinoma, najboljše ekipe z kontinentalnega nivoja. Konkurenca je izredno ostra. In tukaj se tudi vidi neko prvo sito ali pa kdo je in kdo ni. Nam v klubih, v vseh slovenskih klubih, je pa to ceno merilo, ker se naši fantje primerjajo z najboljšimi svetovnimi ekipami tega ranga. Kdo bi lahko kasneje tudi nekaj, bom rekel, pomenil v svetovnem kolesarstvu. Se spomnim pred leti, ko je bila ta štirdnevna etapna dirka, je bil ciljno vzpon, je zmagal Hirši, pa mislim, da je bil tretji Pogačar, pa drugi bil nekdo drug, tudi svetovno znan kolesar. Ampak v tistem času, to so vse dirke, ki sem rekel, ki moraš biti, ki jih moraš da čez, ki jih moraš zmagati ali pa biti med prve tri, zato, da greš lahko potem naprej. Odlično, odlično. In ravno kar vidimo Mateja, Mateja, ali se tudi slišimo? Vse slišimo, ok. Kako kaže? Slabo kaže. Kako je recimo tebi všeč trenažer? Veliko treniraš na njem ali se raje zapelješ, tako kot si rekel, da si danes že šel preizkusiti klanec na Krvavec v živo? Ok, zmenjeno. Kako? Rajši v sneg, kot to. Raj imaš, torej tudi ti raje smučeš na Krvavcu, kot pa se zapelješ na nj. Magarsko, ne, lahko zapeljem, tudi če je sneg, tam ne bi jako nože. Superca. Na tem mestu bi samo opozoril oziroma povedal, da bo trasa celotne dirke po Sloveniji oziroma virtualne dirke po Sloveniji ostala na platformi ROUVY, tako da jo lahko v bistvu odpeljete kadarkoli. I would like to say that this stage or the whole virtual tour of Slovenia will stay on the platform ROUVY, so you can try it out or everything you can cycle on the stages every time you want. So yeah. Bogdan, kaj bova še rekla? Tudi žalbi Andrej je danes med tistimi, ki vozi traso. Vem, da trenira tudi na velodromu pri vas. Nekaj vem, da je v načrtu. Že mogoče lahko tudi ti kaj več izdaš ali pa več poveš. Vidimo, da je žalbi Andrej je trenutno na 17. mestu. Mogoče bo celo ujel Mateja. Koliko je med njimi razlika, mislim nekaj okrog 300 metrov, malo manj. Bomo videli, Andrej je vozil tudi na velodromu, postavil je tudi svetovni rekord v vožnji na eno uro. Prvi se treniral, ampak postavil rekord pa mislim na nekje drugi ali na Poljskem.
ne spomnim, se pa prevečujem, koliko je bila ta vožnja na eno uro, koliko je bil njegov čas, vsekakor pa zavidanje vreden rezultat. Ja, in ravno letos, kot sva se pogovarjala, če bo šlo vse po načrtih, bo morda poskusil tudi v Novem mestu. Tako je vsaj rekel, ampak ni pa dalje nič izdal, tako da tudi jaz ne morem nič kaj več o tem povedati. očitno ima načrte velike. Ja. Res je. In če pogledava na dirko, tako kot si rekel, Matej je na 11. mestu trenutno in Julian Stephens z 5 vati na kilogram v klanec. Kar zavidljive številke, no. Jaz verjamem, da bi si želel kaj takšnega obračati. Ja, sigurno, kako sem prej rekel, tukaj se odloča res, gre za surovo moč, tukaj ni za veterja, ni nobenih drugih dejavnikov, koliko vatov razmerju na kilogram poganjaš, toliko si tudi dober. Bi pa rekel, jim se navezal, tako kot je prej že povedal Matej, za vse tekmovalce, profesionalce je to na nek način, ti trenažeri so jih ne marajo ravno najbolj. Zakaj? Zato, ker so del treninga, gor se ogromno preživi, nič se ne dogaja, dobro, vse je ekran, lahko gledaš, lahko tekmuješ proti drugim, ampak sigurno je na cesti bolj zanimivo za njih, za vse, kot pa to. Absolutno. Zdaj, malenkost prekinjam tole, ker gremo k oglasom, midva pa se še slišiva, Bogdan. Tabela spodbuja dobre navade. Riding or driving. Feel confident with Continental.
Lepo pozdravljeni nazaj, še vedno spremljamo prvo etapo virtualne dirke po Sloveniji. Hello everyone, we are looking at the stage one of the virtual tour of Slovenia. V moji družbi je še vedno Bogdan Fink. Bogdan, ali ko sem se seveda pripravljal na tole, morda poznaš izvor imena Krvavec. Ti je morda znana kakšna zgodba okrog tega imena ali nisi nikoli slišal? Ne, to pa ne poznam. Ok, potem pa ti bom jaz zaupal zanimivost. Torej, po ljudskem izročilu je ime nastalo v času turških vpadov. Pripoved pa pravi, da so domačini v zelo slabem vremenu pod pretvezo spravili Turke v prepadne stene Kokrškega grebena. Ker je bilo to za napadalce usodno, naj bi ime izhajalo in spominjalo na tedaj velike količine prelite krvi. Kar sicer ni tako lepa zgodba, je pa še ena druga zraven, ki pa je precej bolj razširjena, pa je tale, da pripoveduje o ajdovskih deklicah, lepih velikankah, ki so ju lovili pesjani in sta se pred njimi zatekli visoko v planine. Pesjani so ubili njunega očeta in razdrli njegov grad v komenskem borštu. Britko sta jokali, da je unižavo pridr krval potok solza. Odstot im je krvavec. Zdaj, ja, malenkost žalostne zgodbe, ampak vseeno zanimivo, da se je iz tega, da je iz tega nastalo ime krvavec. Kaj praviš? Ja, res, ja. Ampak takšna je zgodovina. Nijemo, bom rekel, tukaj nijemo pej. Mi smo lahko sem na nek način zadovoljni, da imamo danes tukaj gor tako virtualno dirko in da bo ta zgodovina in da se bo to zgodovino in bom rekel, vse, kar se tiče naše Slovenije, ti tekmovalci, ki so iz tujine zabeležili, zapomnili in si mogoče enkrat ta vzpon pa tudi ostalo pogledali tudi v živo. In ga odpeljali tudi v živo. Absolutno. In ravno se bližamo prvemu vmesnemu času. Here we are looking at the first time split. Pa da vidimo, kdo bo po malo več kot polovici, oziroma dobri polovici, na prvem mestu, na vmesnem času, kaj ne. Tale Julijan mu kar dobro kaže, da bi morda oblekel tudi virtualno zeleno majico, za katero sva sicer pozabila povedati, da jo bo oblekel vsak zmagovalec po etapi, ampak ja, leta 2017 je nastala tale zelena majica, predtem je bila rumena, kaj ne? Ja, seveda, vse dirke po svetu imajo bolj kot ne rumene majice, bom rekel, to so pa tudi ostala tekmovanja. Vendar rumena ni barva Slovenije, Slovenija je zelena, tudi s tem se mi promoviramo na zven in takrat je ta 2017, to je bila že dalj časa ideja, ko smo naredili eno veliko nadgradno, ko je dirko začel prenašati tudi športni kanal Eurosport, pa vse skupaj gre prenos dirke v 125 različnih držav. Je najboljši kolesar na tem, ki ima zeleno majico. Imamo in takrat smo tudi uvrstili ali pa dali noter v dirko lep slogan, borba, boj za zeleno ali pa fight for green, se pravi najboljši kolesar se boji za zeleno majico in pa vsi ostali, mi organizatorji pa vsi Slovenci pa se borimo za zeleno Slovenijo, če bo dolgo zelena, če bomo to uspeli obdržati, bo dobro za nas in za cel planet. Absolutno, absolutno se strinjam. Ja, torej, prvi vmesni čas je mimo, Julijan se kar dobro vozi, oziroma se vozi zmagi naproti. Koliko, morda veš na pamet ali pa se spomniš, koliko krat je bil že v izvedbi dirke po Sloveniji tale klanec na krvavec sploh ključen? Moram priznati, da tega podatka nisem izbrskal. Mislim, da vedno. Ponavadi je bila to sobotna etapa. In ker je bil ciljno vzpon, mislim, da je ta etapa vedno odločila tudi končnega zmagovalca. Je pa res, da smo imeli prej, recimo v četrtek je bil kronometer,
pa potem v soboto vzpon. Tako da ponovati je bila vedno tole sobotna etapa odločilna. In ponovati, bo tako rekel, odvisno je od profila dirke. Če je dirka bolj ali pa če je manj zahtevna, se dirka vsak dan na polno. Če je bolj zahtevna, se pa gleda predvsem te gorske etape in takrat, ko smo imeli mi tukaj gor cilje, se je odločala dirka. Ja. Res je. V Sloveniji je že bilo vključenih v dirko po Sloveniji, recimo Trije kralji, pa na Golte, pa vse te stvari. So tudi tisti takrat recimo odločali o zmagovalcu dirke? Ja, Golte so bile, pod vzpon so bile dvakrat. Enkrat kot sobotna etapa, ki se je odločila dirka, takrat je zmagal točno Diego Ulisi. Enkrat je bila pa to druga etapa, ki pa naslednji dan je pa kronometer posamični na Celjsko kočo, to je bilo 2.16, je pa naslednji dan padla ta končna odločitev. Takrat so bile te dve etape, bom rekel, odločilne in je bilo tudi malo še taktike na petkovi etapi, dočim v sobotnik pa kronometer, ki je bil na Celjsko kočo, pa več tega taktiziranja ni moglo biti. Seveda pa dvakrat Trije kralji, prej Vršič. Zdaj pa poskušamo v zadnjem času, pa mislim last 2019, smo šli čez predmejo, ampak je bil cilj v Ajdovščini. Odvisno, no? Ali pa tudi, ko je zmagal 2012 Jani Brajković, smo šli čez Pokruko, dvakrat čez Oriško, ampak je bil cilj v Škofji Loki. Tako da je bil od zadnjega spona še vedno, mislim, da 30 km do cilja. Ni nujno, da se sobotne etape vedno končajo na vzponih. Ja. In ja, za tem vikendom so se začele tudi belgijske klasike. Klasike, ki Mateju še posebej, bom tako rekel, ležijo oziroma je zelo dober v njih. Kako je v bistvu spremljati fante, ki v bistvu krojijo kolesarski svet zadnja leta? Ne bom tako, kot si na začetku rekel, da ne bova dajala oziroma preveč pametovala o prejšnjih uspehih, ampak vseeno sedaj smo se nekako že navadili, da fantje navadili oziroma razvadili, da fantje zmagujejo. Takrat smo bili zadovoljni seveda z vsako dobro uvrstitvijo, ampak sedaj pa smo nekako že kar, ja, bom rekel, razvajeni, no. Ja, razvajeni smo vseh teh rezultatov. Jaz večkrat povem, da mi, ki delamo kolesarstvo, so za nas sanjski in živimo neke sanje, prej nepoznanega, neverjetnega in upamo vsi, da bojo te sanje trajale čim dlje. Je pa jasno, da spodaj klubi delamo, si prizadevamo in iščemo nove talente, naši trenerji so dobri, in upamo, seveda upamo, delamo na tem, da se bo še kdo kasneje pridružil tem našim šampionom, da bojo te sanje trajale ali pa te rezultati trajale še dlje. In to je, bo rekel, naš cilj ali pa poslanstvo. Kot si pa rekel, je včasih res mal nehvaležno. Letos je imel Luka Mezgec dva druga mesta na turu. Pred 3-4 leti bi bil to vrhunski rezultat. Ob Rogliču pa Pogačo sta pa ta dva rezultata šla kar malo tako, njegove rezultata kar malo mimo. In sigurno to ni prav, ampak na koncu vsi, tako kot je rekel že prej Matej, spominjamo zmagovalcev. Tadej je zaključil UAE Tour z prvim mestom. Zmagal ga je sicer že Primož Roglič, ampak vseeno, to so neverjetni uspehi, ki si jih sploh nismo mogli predstavljati še nekaj let nazaj. Ja, vedno bolj se bližamo vrhu krvavca. Fantje, pa tudi dekleta, ženske, zelo dobro kolesarijo proti vrhu. Kaj bova rekla? Matej je trenutno na 20. mestu. Ja.
Andrej ga je celo prehitel sedaj, evo ga. Aha, žal bi je prehitel. Ja, je na 17. mesto, ja. Ja, ja, tako kot je rekel že Matej, on je bil dopoldne že urok trening, jaz ne poznam natančno njegovega programa, ampak sigurno bo zdaj v marcu imel kakšne pomembne tekme. So pa fanti, kakor jaz spremljam, tile, ki poganja pedala na današnji virtualni dirki, so dobri, so pripravljeni in imajo dobre čase in lepo napredujejo. Imajo, so se dobri. So trenirali, bi rekel temu, jaz bi rekel, da so trenirali celo zimo. Točno to, ravno ti pametni trenažeri so neko super izhodišče za zimski trening. Ne? V prejšnjih letih oziroma nekaj desetletij nazaj je bilo tako, da ste v bistvu za kak mesec, dva odložili kolesa, pa niste sploh sedli nanj. Je res tako? Ja, ja, mi smo še posebej v mojih časih smo v času šolskih počitnic, tako kot je zdaj, smo bili vsi nekje na snegu v planinah in je bil to smučarski tek, pa zvečer nekaj ergometra, pa oziroma teh trenažerjev, pa dopoldne spet nekaj drugega. In potem smo šele marca šli na kolo, zares, ko so bile recimo razmere boljše, pa še to smo šli v Istro, proti bilo v Sloveniji dosti več snega, kot je zdaj. In recimo se spomnim, da prva otvoritvena dirka za vse slovenske ali pa prej jugoslovanske kolesarje, to je bilo okrog 20. marca. Nič prej. Potem smo pa začeli s sezono. Tako da zdaj je to popolnoma drug trend, popolnoma drugače. Fantje so več na kolesih, prej pa smo, bom tako rekel, v narekovaji furali še ogromno drugih športov, predvsem pa ves trening je pa pozim, tako kot si rekel, ko smo kolesa dali na stran, jih dobesedno zaklenili, debelil na kondiciji, pa dost več vsi slovenski klubi smo se trat ukvarjali s ciklokrosom ali pa jugoslovanski, zdaj pa ciklokros tudi ni več toliko spredel, kakor je bil takrat. Odlično. So here we are looking at the split times and we are heading towards the finish line. Julian Stephens is leading the race with 260 meters from Frederick Pasqualini. Matej Mohorič is on a 22nd place. And yeah, we will see how the race will unfold. Bogdan, zimska priprava, ki sva jo omenila pred tem angleškim delom. Kako je v bistvu spremljati recimo ta napredek, kot si rekel sam, ste trenirani na ergometrih, tek na smučeh, ostale stvari. Ja, kako je gledati sedaj mlade kolesarje, ko se povsem drugače pripravljajo in so mogoče zaradi tega tudi, bi rekel, veliko boljše pripravljeni? Ja, to so, bom rekel, razvoj, pa treningi se spreminjajo in sej, druge je tako že bilo, ne, na zahodu že prej. Mi pa smo do tega šele pol prišli malo kasneje, ampak veš smo, tako kot smo rekli, ciklokros, smučarski tek, suhi tek, telovadnica, plavanje. Jaz bom tako rekel, v Adrimobil imamo še vedno plavanje, najmanj enkrat na teden, bazen, dobro, letos tega nismo mogli zaradi epidemije, ampak razvijanje, bom rekel, plučne kapacitete, predvsem pri tistih najmlajših dečkih mladincih, to je izredno pozitivno. Potem probamo vsi klubi v Sloveniji, da se v najmanjših kategorijah, da ker je kolesarstvo naporen za živostni šport, da preko igre pridejo v nek trening in pa imamo izredno pridobitev zdaj pri nas v Sloveniji, oziroma zdaj že zadnje dve leti, velodrom v Novem mestu, kjer v
kjer z nekim treningom, kjer prej mi te možnosti nismo imeli, če je bil dež, je bil sneg, tukaj pa z uro, dve, uro ali pa dve na dan lahko vzdržuješ formo, da se marsikaj narediti in pa predvsem je to neko peskovnik za naše najmlajše in čez čas bomo videli, kaj nam bo to prineslo. Mi imamo že pri mladincih obetajočo generacijo, imamo fanta Nino Polovič, je bil sedmi na evropskem prvenstvu že, tako da imamo potencial, zdaj treba pa ta objekt izkoristiti, trenirati in ni treba iti večkrat prevelikrat na v Istro, na morje, v Portorož se voziti z avtom, da smo lahko trenirali, če je bilo pri nas slabo vreme na kontinentu, zdaj to imamo in poleg tega pedaliranja, orientacije v prostoru je to taka velika pridobitev za kolesarstvo, ki smo jo v bistvu dolgo časa želeli, smo si jo čakali in zdaj pa treba to izkoristiti. Absolutno. In v bistvu ne samo Krvavec in ne samo velodrom, celotna Slovenija je v bistvu odlična kolesarska destinacija. Imamo ogromno oziroma veliko odličnih sponov, pa tudi drugih, recimo temu ravninskih tras. Kako ti gledaš na to? Velikokrat morda zapeljete tudi v Prekmurje ali pa kaj podobnega, ali pa čisto kamor drugam? Zdaj sem Prekmurje kar navrgo tako iz glave. Ne, jaz sem že preko dirke po Sloveniji, moram reči, da sem spoznal ogromno vzponov, krajev, cest, pa tudi predvsem pa ljudi, izredno pozitivni, bom rekel, izredno pozitivno stvari sem doživel in šele preko dirke sem spoznal malo bolj našo državo in tudi v organizacijskem odboru ali pa ostali so določeni kraji, odseki ali pa regije, ki normalno mogoče tudi ne bi šli, ampak potem gremo tja. In je Slovenija res lepa. Poleg tega tudi imamo, dobro, v zadnjem času se zboljšuje nivo ali pa nivo naše infrastrukture, cest, če dalje več imamo tudi kolesarski stez, kar je pozitivno. Pa tudi v zadnjem času, pa mogoče tudi zaradi vseh uspehov teh naših fantov, najbrž, se tudi ta kultura voznikov se je to zboljšala in mislim, da je Slovenija en res tak pozitiven kraj, prostor za treninge, za priprave. Na zadnje, recimo, tudi italijanska olimpijska reprezentanca z Vivianjem, Filippo Ganna, vsi najboljši trenirajo v Novem mestu na velodromu in njim je zelo všeč, ker tukaj zakupijo velodrom, so tukaj, noben jih ne moti, uporabljajo, lahko pridejo s kolesom od hotela do velodroma, uporabljajo, vozijo se in obrne ve za njih, po domače rečeno, in niso v takih stresnih, tako pravijo oni, v takih stresnih situacijah, kot je v Italiji, kjer je prometa preveč in skor do kolesarske velodromske dvorane s kolesom skor ne morajo. Odlično, odlično. Ja, med tem, ko se pogovarjava, se dirka odvija in v bistvu, ja, Julijan gre proti zmagi. Tako lahko rečeva, če pogledava, kaj ti pred drugim Svenom vodi že skoraj 350 metrov. V kolikošnem času? Ja, v dobrih 41 minutah mu bo, ki so sedaj pretekle, mu je že to uspelo. Si kaj takšnega pričakoval? Niti ne, moram pa reči, da jaz sem tukaj vedno previden. Gre proti cilju, vodi, ampak mi v kolesarstvu imamo, je tako, dokaj ni konc, ni konc, oziroma dokaj nisi preveč prevozil ciljne črte, še ni konc. In vse smo tudi letos videli na dirki Liež-Bastogne-Liež, ko je Alaphilippe že mislil, da je konc, pa res ni bil konc. Tako da kolesarstvo je zmeraj tak šport, da je treba iti pelati do črte.
tako da ima veliko prednost, ampak tudi njegov čas, 41 je zavidanja, mislim, je, to so dobri časi. No? To so zelo dobri časi, ja, in še slabih oziroma dobrih 500 metrov ga loči do cilja. Kasneje pa se mu bo pridružil seveda tudi naš Matej Mohorič, še pred tem pa Andrej, ki sva ga že prej tudi večkrat omenila. Matej je trenutno na 27. mestu, the race is unfolding, we are right before the finish line, on the first place is Julian Stephens with lead around 350 meters. So yeah, we will see how the race unfolds. Bogdan, če se vrneva k dirki po Sloveniji, prejle, ko si razlagal, me nekako prišinilo vprašanje, ko si rekel, da si spoznaval Slovenijo, spoznaval si ceste, vse ostalo, kako se v bistvu potem na koncu odločiš, pa rečeš, ok, točno tukaj bo šla trasa, točno to bo ta recimo odsek ceste, ja, kako pride do tega, no? Ja, sigurno sem v začetku, da ne bova midva zamudila, ne? Zamudila cilja. Seveda tehnično je treba traso spraviti skupaj, videti, oziroma kaj si na tej trasi, kakšna je spoh ideja. Evo ga, v smislu, pardon. Kaj želimo, tako. Ja, pardon. Evo, Julian je prišel do cilja, tako da ja, ni se obrnila dirka proti njemu, ne? tako kot si prej rekel, ne. Da ni konec, dokler res ni konec. Ne? Tako da ja, ne, ni. Z zavidljivo prednostjo. Ja. Superca. Pardon, prekinil sem te, ker izvoli nadaljevati. Ne, pravim, da je treba pogledati, od kje do kje gre trasa, poskušati narediti čim bolj zanimivo, predvsem v zadnjem delu. V tehnično mora biti čim bolj varna, se izogibati raznim nevarnim odsekom. Pogledati treba ceste, potem tudi razne voze, potem kako se bo promet takrat uredil. Morate vedeti, da na katerih delih je dirka, ali predvsem trasa zaprta, od 15 minut pa tudi do 1 ure in na tej cestah pa prej in potem ali pa vsak dan pa poteka normalen promet. In treba še to uskladiti, potem so železnice, tudi železniški prehodi so zelo pomembni, da se s njimi dogovorimo. Potem je seveda urnik TV prenosov, kako hitro grejo kolesarji oziroma časovnica, načrtovanje, približno, kako hitro boš šli, kdaj bo približno cilj. In pa potem so še turistični, ne nazadnje, zelo pomembni turistični vidiki, vi sami ali pa mi vemo, da na kolesarski dirki se ne gleda samo tekmovalcev, koles pa njihove boje, ampak lahko pokažemo s to tehniko, ki jo imamo tudi na dirki po Sloveniji, pokažemo tudi še kaj drugega, tudi ta vidik je izredno pomemben. To se pravi, imamo več stvari, ki jih je potrebno dati skupaj, ampak na koncu je zelo pomembno to, da gre še vedno za športni dogodek in to je pa tisto prvo načelo ali pa številka ena, iz katerega izhajam. Odlično. In ja, med tem najnim pogovorom sta tudi drugi in tretji prišla v cilj, torej Fredrik Pascolini in Sven, katerega priimka mi žal ne kaže. Sedaj se bliža cilju tudi Mario Santos, pa na petem mestu iz Slovenije Filip Urban. Pa poglejmo, morda se bosta celo ona dva udarila za četrto mesto. Ja, najboljši Slovenec. Ja, najboljši Slovenec, tako je. Prvi Slovenec bo kmalo v cilju, zelena majica, kopija ali pa taka, kot je na dirki po Sloveniji, pa po prvi etapi ne bo šla v Slovenijo. Na ramen Slovenca. Ne? Ja, res je. In dobro se drži
tudi Matej, na 29. mestu, mislim, da bo to kar, dobra, kar dober trening za njega, ne? Ja, bomo potem poprašali, če bo čas še Mateja, s kakšnimi, s kakšnim tezivnost oziroma kako se on kako se je on držal, kako se je razporedil moči in pa predvsem čas 43-34 zmagovalca, mogoče tudi kaj meni o tem, bomo videli. Ja, res je. Je morda že tudi kaj več znanega o recimo temu državnem, ne recimo temu, ampak o državnem prvenstvu v letošnjem letu potekajo že kakšni pogovori. Vem, da lani se je v bistvu skoraj da na vrat na nos predstavila dirka iz Lenarta v Cerklje oziroma da se konča na Ambrož pod Krvavcem. Ja, mislim, da kolesarska zveza intenzivno dela na tem. Lokacija, termin je že znan, se pravi to en teden pred začetkom Tour de France. Takrat so državna prvenstva po celi vse nacije oziroma vse države po Evropi je tisti vikend rezerviran za državna prvenstva. To se pravi to en teden po dirki po Sloveniji, 26. bo državno prvenstvo, lokacija pa še ni jasna. Ok. Okay. Ja, in da še enkrat povem, da se družimo že naslednjo soboto ob enakem času, kjer bo potekala druga etapa virtualne dirke po Sloveniji iz Črnomlja do Novega mesta. Tista bo malenkost daljša, bo 42, dobrih 42 km. Bi morda povedal kaj več o drugi etapi? Kaj recimo bi rekel oziroma svetoval kolesarjem, če bi jo odvozili v živo, ne preko trenažerja, če bi tekmovali na njej? Ja, trasa je, prvi del je tako lažji, bolj za, bom rekel, kolesarsko zagrevanje, gor dol po, malo gor dol po Beli krajini, potem pa v spono Gorjance na Vahto, tukaj je naš lokalni vzpon. Sicer je samo 612 metrov višinskih na vrh, nadmorske višine, ampak je 12 km takega, bom rekel, vzpona, ki gre pod noge, ampak še zmeraj se treba, bom rekel, kar pomatrati. Je pa res, da v normalnem ta vzpon je pa, gre izredno hitro, nekateri deli gre tudi hitreje kot 30 km na uro. Imate v mestu tudi nekaj ravninskega dela in pa potem spust v Novo mesto pa je tehnično ni težak, je tekoč, cesta je široka in tam je pa v bistvu je to tak spust, ko pravijo kolesari, moraš ravno tako poganjati pedala, tudi če veš dol. Ponovati je tako, da če veš dol, se sem spustiš, tukaj je pa tak spust, da je treba vrteti pedala na vso moč, drugač zgubljaš. Ja, in zdaj prideva ravno do tega, kar je zadnji teden, bom rekel, vroča tema, torej prepoved spuščanja na način ravno Mateja Mohoriča. Kakšno pa je recimo tvoje videnje na tole UCI prepoved? Nekateri se z njo strinjajo, pravijo, da bo tako vse skupaj bolj varno, predvsem za rekreativce, ki so posnemali profesionalce, ampak vseeno morda še tvoje mnenje. Ja, predvsem to drugo, ki si omenil, jaz mislim, da gre bolj predvsem zaradi tega. Jaz se sploh ne spomnim, da bi pri mogoče padec ali pa dva pri vrhunskih kolesarjih Kova Matej Mohorič, da bi se to zgodilo. Je tako, to je taka pozicija, da če se to greš, potem moraš to znati in obvladati. In je pa jasno, za mene je to prestrogo, ta odločitev, ampak če so se tako odločili, to je pač treba to spoštovati, je pa to po mojem mnenju rezultat tega, da v sezoni 2020 pa tudi 2019 je bilo kar nekaj takih težkih padcev in se zdaj je ogromno začelo poudarek na varnost.
Kolesarstvo je nevaren šport, mi recimo na dirki po Sloveniji pa imamo 800 km trase, ne je mogoče, da bi usedal v blazino, vse zaščitil in pač dogajajo se razne, bom rekel, tudi neumnosti s strani nas, organizatorjev po celem svetu in zdaj se v smislu tega, jaz mislim, da je tudi prepoved tega. Ok, pa da ne bova šla na te, bom rekel, težke ali pa, takšne teme. Je morda se v teh letih, ko se organizira dirka po Sloveniji, kdaj zgodil kaka smešna prigoda, ki se spomniš tako kar iz glave, ki je morda gledalci ali pa tekmovalci niso opazili, ti pa veš za njo, pa se vsakič, ko se spomniš, se nasmeješ. Je bilo kaj takšnega? Ma ne pade mi zdaj iz prve nič, tako, bi pa rekel, da kolesarska dirka poteka na cesti in tukaj, to je stresno, organizirati, mi vse prej lahko pripravimo, ampak če gledate iz Ljubljane v Portoroš ali pa na mesto, vse prej predvideš, ampak še zmeri se lahko zgodi na nekem delu trase, ne vem kaj, še na stadionih, a po dvoranah se zgodijo razne, jaz pravim temu neumnosti. Tako da bom tako rekel, da zadeva je izredno resna in ne spomnim se, da bi dogajanje na cesti mi lahko obrnili na smeh. Res se ne spomnim, predvsem pri dirki po Sloveniji, kjer imamo ogromno odličnih ekip, ogromno odličnih fantov iz celega sveta in se res trudimo, da jim zagotovimo na podlagi z varnostjo top pogoje in tukaj treba res poleg naših redarjev, organizacije, fanti iz policije res naredijo velik posel, odlično naredijo in tudi zaradi njih je dirka tako dobra. Ja, sej, v bistvu v mislih sem imel, če se zgodila kakšna takšna smešna prigoda, ker ko se pogovarjam z določenimi ljudmi iz kolesarstva, predvsem svanjuji, torej tistimi pomočniki kolesarjem, recimo Marko Đalo mi je rekel, da je enkrat fante peljal na mesto 8 km do hotela, nekaj čez 40 km do hotela, pa tako da ja, se dogajajo stvari, ki v tistem trenutku niso smešne, ampak kasneje, ko se spomniš nazaj, ti vseeno malinkost prinesejo na smeh na obraz. Se pa Matej tudi pelje proti cilju, 500 metrov od cilja je in počasi bova imela čas, da ga vprašava, kako se je počutil, kako je v bistvu ja, če je bil to, tako kot sva prej rekla, za njega dober trening. Ja, bova videla, kakšen bo potem njegov odziv po odvoženem vzponu, ki sem pripričan, ga pozna na pamet. Kar si pa prej, kar so se pogovarjala, ja, določene so situacije, ki so lahko smešne po dirki, recimo, da se glavnina, mislim, da se ubežniki odpeljajo na enem križišču na robe v eno smer, glavnina gre v drugo smer. To v tistem trenutku sigurno ni smešno, ampak pol kasnej, ki je zvečer v hotelu, pa čez leto, dve, tri, se lahko temu malo nasmeješ. Je pa vse to, bom rekel, če to v prvem delu dirke, to še vse ok. Če gre pa to v zaključku, kjer se tekmovalci borijo za zmago, je pa to hudičevo nerodno. Točno tako, točno tako. Ali pa tudi, če bi, ne vem, vse tudi po pravilih, morajo v zadnjih 20 km, ne bi smelo biti železniškega prehoda, ampak temu se enostavno večkrat ne da izogniti. Potem moramo biti pri tem še bolj previdni. In zmeri tisto, kaj pa če. In to je zmeri to. Do zdaj smo to uspešno in upam, da bo to tudi naprej. Odlično, odlično. Ja, Matej je prišel do cilja. Matej, se slišimo. Halo, se slišimo? Ja, jaz sem slišal. Ja, če se malenko zbliže daš kameri oziroma telefonu, te bomo super slišali. Kaj boš rekel? Je bil to dober trening? Ja.
Ne, dober dan je bilo raz zjutraj, to je bilo mučenje živali. Je to le bilo že mučenje? Ok, ja, kaj bomo rekli, kako si se pripravljal skozi zimo? Počasi se začenja sezona, Valencija je sicer padla skozi, ampak vseeno. Ja, jaz mislim, da sem vrhunsko pripravljen. Pač leto se je smo res dobro trenirali, tudi bili smo skupaj na pripravah v Španiji. In ja, že me strpno pričakuje prve dirke naslednji teden. Odlično, odlično. Če imam prav zapisano, je to Milan San Remo? Ne, v sredo bom nastopil na trofej za Guilja, pa potem nastavljam v nedeljo malo čar. A, odlično, odlično. Ja, so kakšna posebna pričakovanja v tem letu? Je katera dirka, na katero posebej, si jo posebej označil v koledarju, recimo? Ja, že tako na začetku strada Bjanke je eden izmed glavnih ciljev spomladi, pa potem tudi San Remo čez 10 dni. Odlično, odlično. Kaj boš rekel na prvega, na Julijana? Ja, mislim, da 45 minut je bil njegov čas tukaj nekje. Je to dobra pripravljenost za rekreativce, bova tako rekla? Ja, jaz mislim, da je to dobro. Sicer je redno šel v dost na polno, ampak to je bilo vedel čas. Sicer šel to približno dost zutaj na treningu. Ampak fura, kar ne želi, pač velik težim to, ker se pregrevaš, ker mogoče ima on fena, ampak če nimaš, se pač pregreveš in pa dobiš velik tekočino in pač ni najbolj prijetno šte. Super. Matej, vso srečo v sezoni 2021. Najlepša ti hvala za danes. Ja, hvala vam. Takole, Bogdan, nama ne preostane nič drugega, kot da se zahvaliva vsem tekmovalcem, vsem sodelujočim, Mateju. Ja, še morda kakšna zaključna beseda s tvoje strani tudi. No, prej, ko sem jaz sprašoval, kakšni anekdoti, zdaj, ko imamo glih Mateja na drugi strani. Matej je edini kolesar v zadnjih 3 letih, ki ga pri nas na dirki po Sloveniji so kamermani iz Nizozemske in na etapi 2018 njega niso mogli spremljati v spustu iz Pavličega sedla v Logarsko dolino. In potem po etapi sta prišla fanta te dva kmen z vsemi izkušnjami in sta rekla, da pač nista še kaj tazga videla. In da se res opravičujeta in da upajo, da to ne bo vplivalo na naše sodelovanje, ampak oni njega ne morejo držati, da oni kaj tazga niso še videli. In to so neke stvari, ki jih mi zdaj se smejemo, ampak jaz pa verjamem, da takrat njima ni bilo smešno, niti Mateju, ker je vrhunski spustaš, ampak dokler je vse v redu, je vse v redu. Točno tako. Evo, odlična, odlična anekdota, odlična zgodba. Bogdan, jaz upam oziroma vem, da se srečava tudi na tretji etapi virtualne dirke po Sloveniji. Ja, to bi bilo za naše strani to. Najlepša hvala za ogled. Thank you for watching. We are seeing each other next Saturday and the rest Saturdays ahead. So, yeah, thank you very much and see you in a week. Zdravo. Oh.
Frutabela spodbuja dobre navade. Riding or driving. Feel confident with Continental.